Dobar dan in prav lepo zdrav vsem, ki ste se nam danes pridružili na predstavitvi letošnjega jubilejnega programa, ko Novo mesto obeležuje častitljivo obletnico 650 let ustanovitve in naša hiša 20 let, odkar je bila predana kulturi. Skladba, ki ste jo slišali uvodoma, ni naključna. Je prvič izvedena, prav prvič jo slišite ravno vi in pooseblja kulturni center. Njen avtor je Borut Turk. Bi prosila, Borut, da se pokažeš. Namreč Borut in Pihalni orkester Krka sta nam darovala himno kulturnega centra, ki jo bomo od zdaj naprej, ko imamo jubilejno leto, tudi redno uporabljali. Še enkrat hvala in da bi se čim večkrat slišala. Naše leto je res da bogato. Kako preberemo tole, kar vidite, bi vam priporočila, da kar ne berete, ampak preprosto prepoznate, kaj smo želeli s temi rebusi povedati. Torej, 650 in pa 20 let kulturnega centra. V letošnjem letu smo program, ki je prav jubilejni, razdelili na dva dela. In sicer prvi del je namenjen mestu in se imenuje tudi Zvoki mesta, pooseblja v bistvu glasbo. Drugi del pa pojutru se dan pozna, kjer bomo prehodili pot od tistega 95. leta, ko je kulturni center postal kulturni center, vse do današnjega dne in kaj se je vmes dogajalo, kajti res smo postali dan. Pojutru se dan pozna, pa je, oziroma Zvoki mesta, pa je projekt, ki je zelo široko zasnovan, saj mestu prinaša dva festivala in sicer prvi festival, ki se bo odvil junija, festival klasične glasbe, ki bo trajal 4 dni, in pa drugi festival, ki se bo odvil avgusta in ga že poznate, Jazz in Tiabonma, vendar s posebnim večerom, ki ga bomo tudi kasneje predstavili. Dodali bomo tudi dva abonmaja, ki jo tudi še nismo imeli v kulturnem centru in upamo, da bosta imela svojo stalnico v prihodnosti skupaj z obema festivaloma, s katerima bomo popestrili glavni trg Novega mesta. La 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 la, largo al factotum della città, largo, la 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 la, presto a bottega che l'alba è già presto, la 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 la, ah che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere, per un barbiere di qualità, di qualità. Ah, bravo Figaro, bravo, bravissimo, bravo. La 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 la. Presto a bottega che l'alba è già presto. La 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 la. Fortunatissimo per verità, fortunatissimo per verità. La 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 la. Figaro. Son qua. Hey, Figaro.
Son qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù, pronto, prontissimo, sono come il fulmine, sono il factotum della città, della città, della città, della città. Ah, bravo Figaro, bravo, bravissimo, ah, bravo Figaro, bravo, bravissimo, fortunatissimo, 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 per verità, la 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 la, a te fortuna, a te fortuna, a te fortuna, non mancherà. Sono il factotum della città. Sono il factotum della città, della città, della città, della città. Lepo pozdravljeni. Rada bi predstavila najprej pevce, ki so prišli danes jutraj in kljub zgodni uri nas razveselili s tem petjem. To so moji kolegi Katja Kovalinka, Diego Barrios Ros in Klemen Adamlje. Prosim še za en aplavz. In s tem smo že nakazali začetek našega prvega klasičnega festivala v Novem mestu. Z naslovom Sem glasba, sem mesto. In sicer bomo 19. junija začeli na Glavnem trgu. In sicer bomo zapeli nekaj najlepših napevov iz operne zakladnice Pod zvezdami. Mislim, da nam bo zelo prijetno.
In sicer to je pravzaprav projekt ulične opere, s katerim v organizaciji Zavoda Bunker, ki je tudi naš soustvarjalec tega, oziroma partner pri temu festivalu. Potem na drugem večeru, ki bo 20. junija, se bodo predstavili mladi, nadarjeni in že kar uspešni glasbeniki novomeški. Nekaj imen že imamo v mislih, nekaj pa jih bomo še našli. Namreč gre nam, pri tem večeru gre tudi za to, da bi želeli vzpodbuditi naše mlade glasbenike in še, morda še večjemu stremenju popolnosti, in sicer bomo podelili tudi Kozinovo nagrado za najbolj uspešnega glasbenika na tem večeru, oziroma za tistega, ki bo strokovno žirijo najbolj prepričal. Potem tretji večer bo tudi posvečen komorni glasbi, kjer bomo nastopili že uveljavljeni glasbeniki, in sicer bomo gostili tudi nekaj glasbenikov iz tujine, in sicer bo tako nastopila sopranistka Ursula Langmeier, ki prihaja iz Avstrije in je tudi že nastopila z novomeškim simfoničnim orkestrom kar nekajkrat. Potem bo nastopil Borut Turk na klarinetu, z nami bo novomeščan, z nami bo tudi Sanja Romič, ki igra obo. Potem pa vse pa nas bo spremljala pri klavirju bo Ksenija Reisinger, ki prihaja iz Rusije. Zaigrali bomo pač nekaj romantičnih del iz obdobja romantike. No, potem zadnji večer pa nas bo pripeljal v operni svet kot celoto, in sicer se bo predstavilo Slovensko komorno glasbeno gledališče, ki bo izvedlo komorno opero o Goljufani sodnik. Tudi ta predstava se bo odvijala na glavnem trgu. Zgodba se namreč dogaja v Franciji v 18. stoletju in mislim, da bo pročelje Rotuža lepa kulisa za to opero. Opera je komična, zabavna, izvedena bo v slovenskem jeziku, tako da bo, da vsi lahko prišli na svoj račun. Jaz mislim, da sem vse povedala. Hvala lepa. Ena. Ja, dobro dan še v mojem imenu, en lepo zdrav. Jaz vam bom predstavil na kratko mednarodno glasbeno delavnico in festival Jazzenti. V letošnjem letu bo potekala 16. edicija tega festivala in delavnice, in sicer med 17. in 22. avgustom. Prav je, da povemo, da je Jazzenti danes osrednja glasbena delavnica, ne samo jazzovska, katere se udeležuje vse več udeležencev, tudi iz ostalih držav, recimo iz Avstrije, Italije, Nemčije in tako dalje. Kotizacija na samo delavnico bo 250 evrov, je sicer ena višjih, vendar pa je pedagoški program obsežen in v tem tednu si mladi udeleženci marsikaj lahko odnesejo od mentorjev in programa. Če povem še nekaj statistike, v teh 15 letih je bilo izvedenih 15 delavnic in festivalov, podeljenih je bilo 12 skladateljskih nagrad Jazon, 150, skoraj 150 koncertov in približno 1000 udeležencev se je udeleževalo delavnic. Poučevalo pa je 50 mednarodnih mentorjev in glasbenih sodelavcev. V letošnjem letu bo mentorska zasedba na delavnici skoraj da nespremenjena od lanskega leta z nekaterimi izjemami. V tem pogledu bi recimo izpostavil novega mentorja za kitaro, to je Freddy Bryant, ki prihaja iz Združenih držav, iz Berklee College iz New Yorka. Ostajajo pa J.D. Walter na vokalu, Danny Grissett na klavirju, Adam Rapa na trobenti, Andy Middleton saksofon, Joris Tepe kontrabas, Clemens Marktel bobni in pa ponovno se vrača Simone Zankini
iz Italije na kategoriji harmonike. Delavnica bo kot običajno potekala na glasbeni šoli, koncerti in ostali dogodki pa na glavnem trgu večinoma, pa tudi v kulturnem centru, v klubu Lokal Patriot in letos prvič tudi v galeriji Simulakr. To je, kar se tiče delavnice. Morda še, če na kratko opišem festival. Letos bo nekoliko bolj obsežen, malo bolj dinamičen, tudi na različnih lokacijah. V ponedeljek, 17. avgusta, bo tradicionalno posvečen mentorjem delavnice, kar pomeni, da bodo izvedli mentorski koncert na glavnem trgu. V torek bo nastopil Žan Tetičkovič kvartet, gre za mladega perspektivnega slovenskega bobnarja, ki danes študira in deluje v New Yorku. Je tudi dobitnik nagrade Jazon 2013, v lanskem letu pa tudi dobitnik zelo prestižnih ameriških glasbenih nagrad, džezovskih. V sredo bo posvečena Jazonu, nagradi za džez kompozicijo in izvedbo. Razpis je bil že poslan in čakamo na prijave. V četrtek pa prav poseben večer, ki je posvečen 650. obletnici Novega mesta, in sicer smo ob tej priložnosti izbrali poseben program, ki ga bo izvedel naš rojak, novomeščan Igor Lumpert, in sicer šlo bo za priredbo pesmi, ki jo pravkar slišimo na svoji zemlji, v džezovskih aranžmajih. Igor obljubila kar velik spektakel, če lahko temu rečem, v razširjeni džezovski zasedbi, verjetno bo šlo že kakšen sekstet ali pa celo kakšen še več članska zasedba s pevskim zborom, ki bo, upam, da doživela tudi ponovitve druge po Sloveniji, morda celo širše. V petek, ki je tradicionalno posvečen nekoliko bolj zabavnemu programu, nas bo v Novem mestu obiskal Pee Wee Ellis, gre za saksofonista iz legendarne zasedbe James Browna. Danes izvaja svoj program in bo zagotovo ena taka prijetna popestritev, sicer bolj resnega programa recimo. V soboto pa tradicionalno zaključni koncert pripada udeležencem delavnice. Dve novosti, ki bih še rad omenil, so tako imenovan Open Lab, gre za improvizacijske nastope, ki se bodo zgodili v galeriji Simulakr, in sicer v tem primeru gre za predstavitev enih novih pristopov v džezovski glasbi, in pa seveda tradicionalni jam sessioni v klubu Lokal Patriot. On the night, you're just my type, you're what I like. I bring that heat, you heard me right. Everywhere I go, go, let's go. Something new, it's another episode. Music bumping, sweat dripping on the dance floor. I like it when shorty get the back in the bag. But she do it like that, I don't know how to act. Now work it, go ahead, grind it on me, that's perfect. I'll pay to play if it's worth it. My phone when you want me, you can chirp it. You get to work it. Let me take these bricks and break them down. Hvala lepa plesavkama iz plesnega studija Novo mesto, ki sta uvedla naslednjo predstavitev novega abonmaja Kulturnega centra Janeza Trdine, ki je nastal v luči obeh obletnic, tako kot vse, kar danes predstavljamo tukaj. Torej, novomeški abonma prvič v zgodovini Kulturnega centra in prvič v zgodovini Novega mesta ponuja pet izbranih dogodkov. Kulturni center namreč že dolgo vrsto let seveda skrbno spremlja kulturno produkcijo
ljubiteljskih društev, ob strokovni podpori Javnega sklada za kulturne dejavnosti, ki je pravzaprav osrednja inštitucija v Novem mestu, ki za to skrbi, in z roko v roki smo sestavili program naslednjega, torej abonmaja, ki bi ga rada predstavila. V tem abonmaju so zbrani najboljši ljubiteljski sestavi društva v Novem mestu v tem trenutku. Dodali smo še eno najboljših glasbenih šol v Novem mestu, torej glasbeno šolo Marjana Kozine. Pogrešali boste, ko bom predstavila program Folklorno društvo Kres, ki se je seveda vabilu toplo odzvalo, ampak ima letos tako bogat svoj lasten program, da so se torej premiernemu letu, ko je zaživel ta abonma, odpovedali in jih bomo vljudno povabili v naš program in abonma prihodnje leto. Začnemo 6. junija s Pihalnim orkestrom Krka. Nadaljujemo tudi v juniju 27. junija z mešanim pevskim zborom Pomlad. Četrtek, 15. oktober, komorni orkester glasbene šole Marjana Kozine. Tukaj bodo nastopali profesori in učenci glasbene šole. Nadaljujemo s plesnim studijom Novo mesto, četrtek 26. novembra in zaključujemo v decembru s prvo novomeško jazz zasedbo Mad for Jazz, v kateri najdejo svoj prostor, torej Miro Tomšič, Ana Čop, Jernej Šuštršič, pa še nekdo. Domen bog te, hvala Jure. Torej, naša želja je bila, da končno ponudimo vse, kar zmoremo v naši hiši znanja in organizacije z našo odlično tehnično ekipo, da te zbore, plesalce, torej društva, vzamemo pod svoje okrilje in jim ponudimo naš oder, prostor, čas. Program smo prepustili njim, da ga sestavijo po svoji želji, v to se ne vtikamo, to so sami svoji gospodari, več vejo kot mi vsi skupaj, torej program bodo sestavili po svojih željah. Je pa zelo zanimiva njihova želja, zakaj smo se odločili za abonma, namreč vsak dogodek, ki sem ga naštela in smo ga letos uvrstili v ta naš abonma, napolni dvorano sam po sebi. Ampak naša želja je, da se občinstva teh torej, nastopov bogatijo. Nekdo, ki vse leto hodi na Pihalni orkester Krka in je njihov velik ljubitelj, bo zdaj, želimo si, kupil abonmajsko vstopnico, izjemno ugodno ceno smo postavili, prav v želji, da se to razširi, bo seveda šel tudi še na vse druge dogodke in čez leto ali dve postal ljubitelj še druge zvrsti, drugega sestava. To je ena ta rdeča nit, zakaj smo se za to odločili in šli v abonmajsko različico, ker želimo, da se občinstvo torej izobražuje na ta način, povezuje. Društva so to takoj razumela, oziroma vsi ti naši povabljeni prvo leto in mislim, da bo to en lepi dogodki. Gre za to, da je to pač prvič in upam, da nam uspe in da imamo še naslednje leto isto novomeške abonma 2016. No, jaz me čaka prijetna naloga predstaviti na kratko še jazzanti abonma. Kot ste verjetno že videli v abonmajski knjižici, gre za cikl petih koncertov, ki se letos po dveh letih premora vrača na novomeške odre. Začel se je leta 2003, mislim, da mogoče bo Marjan celo bolj vedel, prav tukaj v kulturnem centru in lepo, da se spet vrača nazaj. Prav ob tej 650-letnici smo videli priložnost, da spet vzpostavimo ta cikl. Dejstvo je, da obstaja že ena poplava, sicer koncertov, vendar ne džezovskih v Novem mestu ali pa sorodnih žanrov, tako da tle želimo nagovoriti tisto malo bolj zahtevno publiko, ki zahteva od glasbe nekaj več. Tako smo sestavili program, ki zajema približno polovico domačih izvajalcev, druga polovica tujih izvajalcev. Dejstvo je, da so izbrani predvsem novi projekti ali pa
premierni projekti ali pa projekti, ki predstavljajo recimo eno kvalitetno zasnovo. Tuji projekti, ki se pravi, teh pet koncertov se bo zgodilo dva zdaj v spomladanskem času, trije v jesenskem času. Vesel sem, da smo uspeli dobiti recimo na turneji dva tuja izvajalca, ki sicer verjetno jih ne bi mogli videti v Novem mestu ali pa celo v Sloveniji. V jesenskem delu bomo tako priča odličnemu koncertu basista Paula Jacksona, gre za basista Herbie Hancocka, in pa bonma zaključujemo z koncertom enega mladega angleškega avtorja Jaroda Lawsona, kateremu pravijo tudi novi prodigy ali pa novi up soul jazz scene. Slovenski koncerti pa so, če začnemo od zadej, v novembru Sharp 7 oziroma Sharp 6, novi projekt saksofonista Lenarta Krečiča. V maju bomo videli zelo atraktiven koncert, simbolni koncert ob 100. obletnici rojstva, mislim da, ali rojstva Billy Holiday in Franka Sinatre, ki ga izvaja Big Band Dom. Začeli pa bomo že naslednji mesec z odličnim koncertom, ki smo ga že dolgo časa želeli videti v Novem mestu, no tokrat končno prihaja, Sounds of Slovenia, avtorja Janeza Dovča, v sicer nekoliko okrnjeni zasedbi, ta projekt je sicer zelo velik, težko bi ga spravili na ta odr, celo tako velik je, ampak v tej triju je pa toliko bolj intimen in če smo že pri tem, z veseljem najavljam eno tako glasbeno točko, ki nam jo bo predstavil avtor projekta Janez Dovč. Thank you.
Hvala Janezu, da si je utrgal čas in prišel, čeprav najbrž to ni čisto spored dneva, ne, da današnjega. Zdaj pa je Amak z veseljem najavlja koncert 23. aprila. Abonmajske vstopnice so v prodaji in jaz predlagam, da greste, ko boste šli iz dvorane, ne še takoj, ampak ko boste šli kar mimo naše blagajne, da ne bodo pošle. Najbrž, da ste opazili, da je naša ekipa kar malce okrepljena, da opisujemo dogodke v jubilejnem letu tisti, ki smo združevali, ki združujemo običajno moči v naši hiši in pa da imamo tudi sodelavce pri tem. Rdeča nit vsega skupaj je, da imamo v Novem mestu resnično velike umetnike, velike strokovnjake na tem področju in da je prav, da se tukaj združimo in naredimo potem res nekaj velikega. Tako Irena Jeboah Tiran bo poskrbela oziroma pomagala poskrbeti, da se bo festival klasične glasbe zgodil. Jure, kot običajno tudi že do sedaj in še naprej, da bo še bolj živelo jazz področje v Novem mestu. Nove vsebine je pač pomaga uvajati naša Nina Štambohar. Ravno tako pa tudi, ko obeležujemo 20-letnico našega kulturnega centra, nismo se zazrli samo vase in poskušali sami vse postoriti, ampak smo poiskali tudi v našem prostoru še vse tisto, kar sodi v zakladnico umetnosti in kulture in mladost, ki je tudi na vse zadnje, tudi na tem področju naša prihodnost in ki bo naš prostor še naprej bogatila. Tako smo v projektu Pojutru se dan pozna povabili tudi Marjana Doviča. Posebno mesto pa bomo v tem projektu dali prav kulturnemu centru, ker sem že v uvodu omenila, da pravzaprav je nekaj posebnega v slovenskem prostoru, saj prihaja v našo hišo največ mladih v Sloveniji na ogled dogodkov, ki sodijo v program kulturne vzgoje. Ja, pod pojmom kulturne vzgoje razumemo organizirane oglede dopoldanskih prireditev, dopoldanskih dogodkov, ki so namenjeni obiskovalcem iz vrtcev in osnovnih šol. Za to področje mi v Kulturnem centru Janeza Trdine skrbimo že 20 let in statistika zadnjih desetih let pokaže, da smo v teh letih uspeli za 60-70% povečati število obiskovalcev na teh dogodkih in da so včasih mladi, ki prihajajo v dopoldanskih urah, predstavljali 30% vseh naših obiskovalcev kulturno-umetniških dogodkov, danes predstavljajo kar 60%. To pomeni, da je to eno izjemno pomembno področje našega delovanja in mu temu primerno tudi posvečamo veliko časa, energije, pozornosti. Statistika, verjetno jo imamo že gor, ja, pove recimo te sezone, ki jo zaključujemo, da se približujemo številki 20.000 obiskovalcev, da se približujemo številki 70 predstav v dopoldanskih urah, da sodelujemo s 50 vrtci, osnovnimi in srednjimi šolami, ki pa niso samo iz novomeške občine, ampak pokrivamo kar 14 občin v tem trenutku, vsako leto se nam še kakšna pridruži. Ker pa so vezni, pomemben vezni člen med vsem tem, kar mi ustvarimo in tem, da dijaki, osnovnošolci in otroci iz vrtcev vidijo te naše programe, učitelji in vzgojitelji, smo se odločili, da bi v letošnjem jubilejnem letu, torej ob 20-letnici, pripravili en dogodek, ki bi bil namenjen njim. Tako smo se odločili za strokovni posvet, ki ga bomo izvedli 15. septembra in bomo vabili nanj lokalne koordinatorje kulturne vzgoje in pa tudi širše predstavnike iz kulturnih domov, ki skrbijo za to področje, tudi gledališč, ki skrbijo za področje kulturne vzgoje in pa strokovnjake z tega področja. Tistega dne si bomo ogledali predstavo Gledališka ura in spregovorili v povezavi z njo
o zakulisju dogajanja in nastajanja gledališke predstave. Pogovarjali in predavali bomo o gledališkem bontonu, predstavljeni pa bodo tudi primeri dobrih praks, torej učiteljice, ki posebej izstopajo na teh področjih, bodo predstavile načine, kako pripravijo svoje dijake, da si ogledajo predstavo tako, da imajo od nje čim več. In pa v kulturnem centru nekako po teh 20 letih delovanja v tej smeri razmišljamo in ugotavljamo, da smo si v teh letih v bistvu z enim sistematičnim pristopom, delom pridobili toliko upogleda, izkušenj, znanja, tudi modrosti mogoče, da je morda napočil trenutek za nekaj novega in sicer, da bi takšna oblika izobraževanja za učitelje postala ena tradicija, ki bi jo lahko uvedli v naš program vsako leto, morda vsako jesen. Hvala lepa. Ja, dober dan, lep pozdrav. Meni je pripadla čast, da nekako najavim pravzaprav zadnji dogodek, ki bo pravzaprav tudi nekako osrednji dogodek obeleževanja 20-letnice Kulturnega centra Janeza Trdine. In sicer gre za slavnostno akademijo ob 20-letnici Kulturnega centra, ki se bo zgodila v sredo 30. septembra 2015 ob 17. se pravi, do takrat je še kar nekaj časa. Seveda razlog za to, da jaz predstavljam ta dogodek, je ta, da bodo pravzaprav v središču te akademije Gorjanske bajke. Zadaj lahko tudi slišite nekaj glasbe iz tega projekta. Bil sem, moram priznati, izredno vesel, ko me je Vesna poklicala in mi pač predstavila to idejo, da bi delali Gorjanske bajke. Namreč gre za projekt, ki je pravzaprav letos doživljal neke vrste jubilej. Leta 2005 smo namreč pripravili tole zadevo. Gre za dvojezično izdajo Trdinovih bajk, izbranih 9 Trdinovih bajk v slovenščini in angleščini, ki jih spremljajo odlične fotografije Boruta Peterlina in pa tele zgoščenke z mojo glasbo in seveda tudi pač opremljeno s Borutovimi fotografijami. Na nek način je to projekt, ki je bil vsaj v tej originalni obliki zame že na nek način preteklost, pravzaprav sta in tako knjiga kot CD sta išla pri založbi Goga, ampak sta že kar nekaj let razprodana. Upam, da morda celo pride do ponatisa ob tej priložnosti, ampak to samo mimo grede. Sicer pa bi rad povedal to, da bo pravzaprav ta akademija nekako obsegala več ravni, bo nekako se skušala bližati neki podobi celostne umetnine, tako da bo glasba samo en njen segment, seveda bo pa odigrana v živo v tej originalni zasedbi, v sekstetu, v katerem je bila tudi posneta. Sicer bo pa dogodek, glavni režiser dogodka, Branko Jordan, tudi seveda pomembna osebnost za Novo mesto in Dolenjsko, igralec gledališki in filmski. Sodeloval bo tudi vizualni video umetnik Andrej Intihar. Seveda bomo imeli priložnost občudovati tudi fotografije Boruta Peterlina. Morda pa bomo vpletli v ta dogodek še kaj, ampak mislim, da ni nujno, da razkrijemo vse karte. Zdaj morda le beseda o tej glasbi. Nastajala je nekako v letih 2002 in 2003. Neposreden navdih so bile pravzaprav Peterlinove fotografije. To je res izjemna fotografska serija, ki je pravzaprav nekako spodbudila, da sem začel to glasbo pisati in potem smo pri založbi ob stoletnici, ob Trdinovi stoletnici pač skušali speljati ta projekt in zadeva je bila uspešna. No. Res je pa, da sem pri glasbi poiskal dokaj specifično zasedbo, iskal sem
nek nenavaden vokal, tudi soliste seveda, ki bi bili sposobni zadeve odigrati tako, tako kot sem si zamislil in, in mislim, da se nam je zadeva kar posrečila, no? Tako da glasbena zasedba, se pravi originalni sekstet, se bo tukaj, mislim, da prvič predstavil tako, da bomo skoraj v celoti odigrali ta repertoar. In člani zasedbe so sledeči: Vasko Atanasovski, sopranski in sopranski saksofon in flauta, on bo nekako vodilni solist, potem Jan Tomšič, kitara in vokal, jaz, Jelena Štrale, violina, viola, potem Jelena je seveda tudi novomeščanka, no, znana, znana glasbenica, potem Matjaž Zorko, kontrabas in Blaž Celarec, tokala. Tako, to bi bilo z moje strani vse. Jaz mislim, da se nam obeta zelo, zelo zanimiv dogodek, prijetna, slavnostna akademija, ki bo na primeren način obeležila to lepo obletnico kulturnega centra. Hvala lepa. Hvala lepa vsem sodelujočim, Nini Štampohar, Juretu Dolinarju, Marijanu Doviču, Saši Šepec, Ireni Jebuah-Tiran, da so pomagali združiti svoje ideje, svoje znanje in še najbrž marsikatere skrivne adute, da smo skupaj skovali resnično bogat in zahteven program. Hvala tudi vsem tistim, ki ste ga začutili, ko smo vam ponudili partnersko roko ali pa vas zaprosili in vas je kar nekaj, ki boste pomagali, da se bo ta program zares uresničil in da bo Novo mesto lahko ponosno mesto tudi zaradi Kulturnega centra Janeza Tradine in tudi zaradi vseh sodelujočih, ki bodo prispevali svoj, bom rekla, svoj izraz. Še to bi rada povedala, da je ta projekt star pravzaprav nekje že pol leta, da je mestna občina Novo mesto v lanskem letu na razpisu ta projekt prepoznala za poseben projekt, s katerim želi obeležiti 650 let, tako da smo del, bom rekla, jubileja celega mesta in da so ob tem še vsi drugi, ki bodo projekt podprli, tudi Ministrstvo za kulturo in tudi mnogo posameznikov in firm, ki jih bomo tudi še nagovarjali, da bomo lahko to vse skupaj zares speljali tako, kot smo danes napovedali, oziroma da boste vi to začutili, ko boste hodili na prireditve, da je bilo to res nekaj posebnega.